Dober dan, odločitve sprejete na današnji seji bosta predstavila minister za okolje, podnebje in energijo Bojan Kumer in ministrica za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Mateja Čalušić. Minister, izvolite. Hvala, Petra. Vlada je danes sprejela izhodišča za pripravo zakonskih podlag na področju energetske varnosti in na področju zanesljivosti preskrbe s ključnimi dobrinami in storitvami. Namen teh izhodišč je preprost, da ima država v razmerah, ki so postale manj predvidljive, ki so postale manj jasne, več možnosti za nadaljnje ukrepanje. Pomembno je poudariti, da smo tokrat na krizo bistveno bolje pripravljeni, kot smo bili na primer leta 2022. Prav tako vemo, da če se bodo razmere na Bližnjem vzhodu zaostrovale, da bodo ključni in največji učinki dogajanja šele prišli in imamo tako čas ter tudi odgovornost, da se na to pravočasno in tudi ustrezno pripravimo. Za razliko od leta 2022, ko smo z nastopom mandata te vlade pravzaprav tako rekoč padli takoj v krizno upravljanje in bili na razvoj dogodkov takrat tudi kot država bistveno slabše predhodno pripravljeni. Naš sistem blagovnih rezerv je odlično pripravljen, to smo spoznali zdaj v teh tednih, in je tudi odporen na takšne krize. Pa vendar vemo, da je ključno, da se država na motnje ne odziva šele takrat, ko do njih pride, ampak da je na nje pripravljena kar se da vnaprej čim bolje. V zadnjih letih smo vprašanjem oskrbe namenjali več sistemske pozornosti in smo bolje pripravljeni. Slovenija ima na posameznih področjih že vzpostavljene pomembne mehanizme, med njimi sistem blagovnih in varnostnih rezerv, dobro upravljanje kritične infrastrukture in podobno, vendar je pa naloga države tudi, da tak sistem sproti prilagaja vsem novim razmeram, ki nastajajo večinoma zunaj Slovenije. Danes sprejeta izhodišča postavljajo okvir za posodobitev zakonodaje. Ne gre le za oskrbo z naftnimi derivati, ne gre le za oskrbo s plinom in električno energijo, ampak tudi za preskrbo s hrano, drugimi strateškimi viri, za upravljanje zalog, potem logistične zmogljivosti in predvsem za bolj usklajeno delovanje v primeru vsakršnih motenj. Na področju nafte in naftnih derivatov so predvidene 3 pomembne usmeritve. Natančnejše zbiranje podatkov o porabi po sektorjih in skupinah porabnikov ter o komercialnih zalogah, obvezno operativno poročanje o motnjah pri preskrbi in možnost uvedbe diferencirane cene goriv. Gre za ukrepe, ki državi omogočajo boljši pregled in hitrejše, bolj ciljno odzivanje. Na področju plina izhodišča predvidevajo možnost oblikovanja posebnih državnih strateških zalog plina, predvsem z načinom, da se to zakupi te skladiščne kapacitete v tujini. Ta ukrep je dodaten k že določenim obveznostim skladiščenja plina, k kateremu so zavezani že sami dobavitelji po obstoječi zakonodaji. Predvidena je tudi ureditev zapiranja portfelja za odjemalce preko dolgoročnejših pogodb od 3 do 5 let za 90% potrebnih količin, s čimer bi se zmanjšala izpostavljenost predvsem cenovnim nihanjem in hkrati zagotovila potrebna količina plina in elektrike. Dodatno je predvidena vzpostavitev garancijske sheme prek tako imenovane SID banke za kreditno vzpostavljenost v razmerju med dobaviteljem in odjemalcem. To je predvsem zaščitni ukrep za odjemalce in pomeni več predvidljivosti pri oskrbi in manjšo izpostavljenost nenadnim šokom na trgih. Poseben poudarek je namenjen tudi širši odpornosti sistema. Uvedli bomo možnost začasnega odstopa od posameznih standardov pri skladiščenju goriv, določili bomo strateško pomembno blago in storitve, okrepili bomo logistične zmogljivosti in ukrepe za varovanje skladišč ter distribucijskih sredstev in transporta, predvsem strateško pomembnega blaga ali storitev, zraven seveda vključno z odzivanjem na hibridne grožnje. Naša odgovornost je, da ljudem in gospodarstvu zagotovimo čim bolj stabilno, predvidljivo in zanesljivo oskrbo tudi v najzahtevnejših razmerah, zato se bodo dodatni ukrepi morali oblikovati in tudi prilagajati
sproti. Ključno sporočilo je zato mirno in jasno. Država krepi pripravljenost točno tam, kjer je to potrebno, pravočasno, da bi bila oskrba za prebivalce in gospodarstvo tudi v prihodnje čim bolj stabilna, čim bolj predvidljiva in tudi zanesljiva. Hvala lepa, zdaj pa sledi ministrica Mateja Čalušić, izvolite. Najlepša hvala, Petra, tako kot je že uvodoma minister povedal, predvidljivost, zanesljivost države in ravno tako rešitve na področju kmetijstva, ki bi prispevali k zanesljivosti oskrbe v državi. Prvič je urejanje seznama osnovnih življenjskih potrebščin in nanje vezanih bodisi marž oziroma cen, vključno z obdavčitvijo, kar pomeni znižanje DDV-ja za osnovna živila. V tej smeri se skozi izhodišča in skozi ukrepe, katere se pripravljajo, kar se tiče seznama osnovnih živil, se trenutno povezujemo in pogovarjamo in na drugi strani ureditev rezerv, predvsem tudi mineralnih gnojil in semen oziroma njihove tudi same distribucije, tako kot je minister povedal, kar se tiče logistike in preskrbljenosti tudi v odnosu pridelave hrane in na koncu tudi same dostopnosti. Najbolj pomembno je tudi v tem tednu kar nekaj aktivnosti ministrov v odnosu zasedanja, tudi mojega ministerskega v ponedeljek in prav tako Evropski komisar pozivanje državam članicam, da se na nacionalnih nivojih pripravljamo, zato da smo bolje organizirani in tukaj so priložnosti, ko v sistemih ugotovimo morda, kje so anomalije, kje lahko nastanejo motnje, se pravi z novimi situacijami, da takrat lahko tudi pravočasno odreagiramo. Vse ukrepe, ki bodo v nadalje sledili, ki bi bili lahko uvedeni, bomo seveda oblikovali tudi skupaj z deležniki v našem primeru Ministrstva za kmetijstvo, z Kmetijsko-gozdarsko zbornico Slovenije, Gospodarsko zbornico Slovenije, Sindikatom kmetov, Trgovinsko zbornico in Zadružno zvezo, s katerimi se sestanemo prihodnjo sredo. Pomembno je, da nam podajo prve informacije po posameznih sektorjih, kaj ocenjujejo, da je v tem trenutku že problematično iz vidike predelave hrane in same distribucije, kaj ocenjujejo na dolgi rok, da bi utegnilo biti tudi izziv na posameznih področjih in na ta način bomo skupaj potencialne ukrepe oblikovali z vsemi deležniki. Najlepša hvala, sledijo novinarska vprašanja. STA. Sonja Boznik-Cvetko za STA. Govorili ste o ukrepih, ki jih pripravljate, pa me zanima, ste jih pripravljali skupaj z deležniki, a ne? Kdaj bojo dokončno pripravljeni, če še niso, in pa seveda, kakšni so, bom rekla, kriteriji, kdaj se začnejo potem ti ukrepi izvajati, konkretno tudi za DDV na osnovna živila, od kdaj ne bi to veljalo, recimo? Hvala, mogoče uvodoma, če dovoliš, bom odgovorila, predvsem, kot sem nakazala, v sredo je tudi sestanek z vsemi deležniki. Osnovna izhodišča so vezana na pregled obstoječe zakonodaje, na pregled, ukolikor bi sledile podražitve cen hrane, o tem se pogovarjamo tudi v zadnjih mesecih, glede na dogajanje in na ta način, kar je obstoječe zakonodaje oziroma kje so potrebe, da še dodatno lahko zamejimo, se pravi zaščitimo na ta način potrošnike. Deležnikom bomo predstavili osnovna izhodišča in o teh se bomo le pogovarjali, sledili pa bodo na osnovi sestanka in podatkov informacij, ki jih bomo prejeli, tudi z njihove strani usmeritve, zato da pripravimo primerne ukrepe, zato da na osnovi tistega, kar smo se v preteklosti, kot je Bojan omenil vlada, ko je imela tudi že nekaj kriznih situacij na tistemu, kar smo se naučili, da ni delovalo ali pa so se sistemi izkoriščali, da v bistvu na ta način skušamo dati prava izhodišča, ki bodo primerna tudi za znižanje. Izhodišča kasneje sledi oblikovanje zakonodaje, tako da v naslednjih tednih bomo vedeli več povedati o sami časovnici. Na koliko pa predlagate znižanje DDV, recimo? V tem trenutku so predlogi, kar jih pregledujemo tudi na način, kako imajo ostale naše sosednje države urejeno stopnjo DDV-ja in o tem se bomo tudi pogovarjali, kaj je najbolj primerno in kako se bo potem, kakšna bo končna in skupna odločitev seveda vlade, mi pa predlog pripravljamo v tej smeri. Ja, na področju energentov smo imeli že dva posvetovanja
z gospodarsko zbornico, pa na teh posvetovanjih so bili tudi nekateri politični predstavniki nekaterih strank, ki so se uvrstile v parlament. Vse so bile vabljene in tudi bomo z njimi v prihodnje usklajevali, še posebno pa tudi z gospodarstvom. V prihodnjih dneh absolutno intenziven dialog z vsemi deležniki. Nam je interes, da najprej zaslišimo, kako so bili pripravljeni, takoj, ko je nastopilo, ko so cene poskočile na trgih, smo imeli sestanek z gospodarstvom, prejšnji teden tudi že, ta teden v torek, že drugi posvet, kjer je gospodarska zbornica pripravila njihova pričakovanja in v dialogu z dobavitelji, energetsko zbornico, ministrstvi smo pregledali in kar nekaj teh izhodišč za pripravo zakona smo vključili. Tisto, kar je pa v teku, si pa gospodarstvo želi predvsem čim hitrejšo aktivacijo, govorim o zakonu, ki je v bistvu pripravljen na osnovi pomoči, mi rečemo CISAF, potem čim prejša aktivacija ukrepa povrnitve posrednih stroškov in razširitev tega, na tem delamo in to smo tudi se zavezali, da bomo to čim prej aktivirali. In tretji ukrep, ki so se ga želeli, je, da se ta shema, kjer se zmanjšuje ali pa tudi oprosti prispevke, določene prispevke na energente v primeru plina pa elektrike, da se to čim prej tudi preglasi oziroma da dobimo zeleno luč s strani Evropske komisije. Tudi na tem delu delamo, tako da vse tri ukrepe, ki jih gospodarstvo najbolj želi, smo rekli, da bomo to res naredili čim prej. Poleg njih smo pa tudi identificirali, kje so pa tiste prežeča tveganja. In tukaj smo si jih ustavili v obliki izhodišč in zdaj bomo z njimi delali, da preprečimo morebitne najhujše anomalije, ki bi se lahko zgodile. Tako da, ja, z njimi bomo usklajevali, tako kot smo, v dialogu in na koncu, ko bodo zakonske rešitve več ali manj spisane, bomo tudi z njimi se dobili pa pregledali. Jaz bi vprašala samo še za kmete. Kmetijsko-gospodarska zbornica je pozvala k posebnim ukrepom, ki bi jih bilo treba sprejeti za kmete. Kaj predvidevate na tem področju? Drži, Kmetijsko-gozdarska zbornica tudi v vmesnem času, ko je vladalo nekoliko drugačno stanje za distribucijo. No, z energenti smo tudi z ministrom v sodelovanju z ostalimi, glede na situacije, ki so se dogajale, pripravljamo tudi osnovna izhodišča in na kakšen način bi se distribucija lahko vršila nemoteno, bodisi na velikosti kmetijskih gospodarstev, ki jih imamo, bodisi tudi na znanih podatkih, kaj se prideluje, se pravi tudi sama poraba goriva, zato da ne pride do ponovne situacije, stanja na terenu z občutkom, da ne bi bilo zadostnih količin za njihovo pridelavo in tukaj so osnovna izhodišča, na kakšen način bi se distribucija vršila, zato se tudi sestanemo z njimi v sredo, ali v bistvu sistem delovanja, vodenja evidenc, tudi na nek način digitalni, kaj bi lahko vzpostavljali, da poenostavimo v bistvu sisteme, ki so že obstoječi oziroma jih nadgradimo. Na drugi strani, kar se tiče vezave na repromaterial, se pravi na vse tisto, kar bodo potrebovali v prihodnji sezoni, tudi o tem se pogovarjamo, glede na pravne podlage, ki jih imamo, na kakšen način bomo zagotovili tudi nemoteno dobavo mineralnih gnojil za jesensko sezono. Trenutni podatki, ki smo jih pridobivali iz terena, so zagotovili, da so v tem trenutku količine zadostne, da ne bodo imeli večjih izzivov in težav z dobavo, večinoma so tudi že dobavili in so v sredi same sezone. Problematično je količine za jesenski čas, predvsem pa vezano tudi na oblikovanje cen, kakšne cene bodo, da se predvideva, da bodo cene rasle in na ta način skozi izhodišča bomo z njimi pripravljali ukrepe, zato da zaščitimo pridelovalce, da ne bi bili vhodni stroški previsoki, kar se potem avtomatsko odraža tudi v ceni same hrane na policah. Pop TV. Že Božič, Pop TV. Gospa ministrica, jaz bi vas pa prosil, če ste lahko čim bolj konkretni. Razumem, da je stvar še na nivoju predlogov, ampak kdaj bi ta seznam začel veljati, o katerem govorite osnovnih živil, in predvsem, kakšen je vaš predlog kot Ministrstvo za kmetijstvo za nižji DDV? Vi pravite, da gledate sosednje države, mogoče po kateri državi se najbolj zgledujete, je to Hrvaška?
Hvala za vprašanje, tudi o sami konkretnosti. Glede na to, da govorimo o izhodiščih in pripravi zakonodaje, ko bo zakon sprejet in ko bomo imeli pravno podlago, takrat lahko tudi stopi v samo veljavo. Časovnice in datuma v tem trenutku ga sama nimam, predvsem pa sledimo cilju, da ko bodo izzivi na terenu, ko se bodo nepredvidljive situacije, o katerih danes govorimo, pričele dogajati, da zakon deluje in da zaščitimo tako pridelovalce, tako vse uporabnike električne energije, podjetja in ne nazadnje potrošnike. Tako da, ko bo zakon sprejet, takrat bo to stopilo v veljavo. Na drugi strani pa konkretno, kar se tiče znižanja DDV-ja, absolutno sledimo temu, da bo tudi znižanje DDV-ja posledično vplivalo na znatno znižanje cen hrane oziroma ne same rasti. Tako da, kakšni so okvirji zakonodajni tudi na nivoju Evropske unije, na neki točki moramo tudi to upoštevati, ali so omejitve, in na drugi strani absolutno glede konkurenčnosti sosednjih držav bomo stremeli tudi k temu, kaj bo najugodnejše in na kakšen način bomo določili stopnjo DDV-ja. Tako da ocenjujemo, sosednje države imajo tudi 5% stopnjo DDV-ja, tako da o teh številkah se trenutno pogovarjamo in ko se bomo odločali, pa bomo tudi konkretno povedali, kolikšna bo stopnja. Samo še vprašanje za gospoda ministra, če sem vas prav razumel, prejle ste rekli, da se pravi grejo vsi te ukrepi oziroma nabor ukrepov tudi potencialnim koalicijskim partnerjem, s katerimi se gospod Golob pogaja zdaj v teh dneh. To je, se pravi, vsi dobijo te predloge. Ja, že včeraj je predsednik vlade na vseh sestankih, tako na prvem kot na včerajšnjem, predstavljal izhodišča, opravil razgovor, tako da mi smo tudi na sestanek, ki smo ga imeli v torek z večjimi odjemalci, pa z gospodarsko zbornico, vabili tudi predstavnike, ki so tudi vabljeni na te posvete. Tako da ja, z njim se bo to predstavljalo, zbiramo ideje, če je potrebno še karkoli. Smo pa včeraj lahko slišali, no, da so predlogi, da grejo v pravo smer. In ta dialog ne samo na nivoju predsednika vlade, ki jih opravlja, tudi sam v okviru svojih pristojnosti jih bom še naprej opravljal. Lahko vi bolj konkretno postrežete s kakšno časovnico za sprejem teh interventnih ukrepov, o katerih se pogajate? Ja, tako kot sem že v torek povedal po koncu tega posveta z gospodarstveniki, da je želja, da delujemo hitro, da se pripravimo na zalogo, z možnostjo, da že ta teden na vladi sprejmemo ustrezna izhodišča. Danes smo tukaj in smo jih sprejeli. Zdaj najbolj ambiciozna časovnica je, da bi naslednji teden imeli res prvo obravnavo zakonskih predlogov. Zdaj bo to dokončna obravnava, bomo še videli, kako široko in kakšne predloge vse, in če bomo usklajeni z vsemi deležniki. Na eni strani je dobro biti usklajen z vsemi deležniki, na drugi strani može biti pa tudi hitro pripravljen, tako da bo to tehtanje zagotovo prišlo v naslednjih dneh. Jaz računam vseeno, da bi uspeli pripraviti do naslednjega tedna večino potrebnih zakonskih podlag in da bomo lahko v stanju pripravljenosti to obravnavati na vladi. Ali bo prišlo potem tudi do sprejema ali mogoče še do dodelave, pa je težko danes povedati, no, ker ravno zaradi obsežnosti in tudi velikih negotovosti, ki se dogajajo zunaj nas. Tako da cilj je naslednji teden prva obravnava na vladi. Ni več vprašanj, s tem smo končali. Hvala in nasvidenje. Hvala lepa. Hvala lepa.